Че речем рдече. Устанца. Черно. Сърце. Любезен. Болезен. Пандемия. Приятелки. Огън. Вода. Стори. Телинг. Дейвид Бауи. Вечност. Анакин. Джу. Анакин. Джу. Бойна звезд. Анакин. Мърфи. Приятелки. Мърфи ел. Законник. Грегор. Strasberger. Ja. Strass. Ja. Vse to. Vse. In kaj še? In še več. A je še kaj več? Ja, Grega. Ja. zdaj, ne vem niti, kje naj začnem, ali pri Anakinu, ali pri klicu. Klic. Prvi je bil klic. Prvi je bil klic. Se pravi, je bila poklicanost, da se zgodi ta muzika, ki zdaj je kar obnorela, no, bi rekla. Verjetno. To je že kar nekaj cajta nazaj, resnici. To je bil konc 2016. Smo izdali prvi komad, pa od tem, ko smo ene 3 leta, 4 smo sem preigravali in delali komade in postavljali temelje za ta band, da bo funkcioniral še dolga leta, na veke vekov. A tako ste zastavili? Ja. Prav tako resno? Ja, res. A ste podpisali kakšno zavezo s krvjo? Vse vemo, kako bendi rastejo, pa ugašajo, pa rastejo, pa se skregajo. Ja, se skregamo se tudi mi, ampak na konc dneva smo pa zmeraj prijateljčki. Uh-huh. A je bil, mislim, če ste imeli botra res tokaca, ne, dan D, potem verjamem, da bo to kar dolg držal, da je to resno lepilo, ne? Ja, sigurno on pokazal in naučil nas par stvari, ki so zelo pomembne za obstoj in razvijanje benda. Naprimer? Tudi moraš imeti delovno etiko, tudi moraš biti potrpežljiv, pa tudi se moraš znati igrati, pa da moraš biti iskren. Da se moraš znati igrati, uh-huh. Je rekel tokac. Ja, po moje je. Kaj to pomeni? Ja, da pač ne jemliš preveč resno tistih stvari, ki jih ne smeš jemati resno. In če se pa ne smeš jemati resno? Muzike. Ne tako resno? Ne. Mislim, vse v začetnih delih, ne, ker vsaka dobra ideja, vsak dober riff, dobra linija, vsaka dobra beseda se večinoma zgodi v igri, oziroma ko ne razmišljaš. In zato je dobra igra, zato ker takrat ne razmišljaš. Po moje je to dobro za umetnost oziroma za glasbo v našem primeru. Ja, moram reči, da me kar preseneča ta mladost, hkrati pa te izkušene besede skoraj da mojstra. A vas je to, kar se naučil tudi pisati komade, mogoče bi pa rabili še mogoče kakšen dodaten? Še koga? Thanks. To je on kriv. On je kriv, da ne, v bistvu Žarko Paken, zdaj naš producent, ja. Ne, za to plato. Je pač rekel, da mi ne znamo narediti komada, sploh. A to je rekel? Ja. No to pa vseeno je malo ostro. Ne, ampak je pol rekel, da je to dobro. Aha, zato, zakaj? Ker pol delamo drugačne stvari. Pa pol se pač malo popravi, pa eno tretje uho, ki malo zna stvari zapakirati, mogoče v bolj pop uh-huh. različico ali pa morda uh-huh. v komad, ki bolje komunicira z ljudstvom. Uh-huh. Ampak v osnovi je pa glih to, da pač smo mi malo, skozi malo narobe. Malo narobe, ja. Ampak, a si kdaj bral poezijo tako zares? Te kdaj kaj pritegnil, kaj, ne? Me je, pa to je ena mojih, po mojih najslabših lastnosti, da premalo berem, kar se mi ne da. Ja. Ampak bi, vem, da se to skrivo ogromno. To je cela generacija je taka, ja. Ja, ja in sicer poezija se dosti hitrej bere, ampak... ampak se ne spomniš, da bi vzel z roke, lahko ti jo pošlem kakšno? Imam eno knjigico. Je zelo dober lahko. Ja. Eno knjigico mi je dal en model, enkrat na enem žuru, ki ga pol nisem nikoli več videl. In je od Alena Ginsberga. Uh-huh. Ena knjigica njegovih poezij. In tu je vse, kar imamo, v bistvu, poezije. Ja, jaz zdaj pozivam vsa, bom rekla, dekleta, pa tudi fante, da pač zasujete dom, naslov, ki ga seveda ne boš povedal, s poezijo. Rode mislim, zlata. Da si bi to zaslužil, da te preplavi poezija. In da mogoče kakšen vers, mogoče drugače zazvoni kot to, zaljubila si se vame. Zaljubila se je vame. Se je vame,
zdaj ubijala bi zame. Ja. Ampak moram pa priznati, ko pa to zapoješ ti in s tem resnim aranžmajem in žaganjem v zadnji, potem pa to dobi nek globlji pomen. Ja, pa je to bistvo. Ja, zato ker pač v nekih kontrastih se dostkrat skriva neka zanimivost. Ne? In če na tak, recimo, če bi naredil nek turbo folk komad, pa dal noter zaljubila se vame, bi verjetno dost bolj po ceni spadla. Tako je pa pač, radi se igramo tudi s tem, no? Ali pa mogoče jaz z besedami, da je pač nekaj odspotna žiga, pa pa če se pa nekaj čisto tako pop, v bistvu že malo naivno besedilo čez. In pol, v bistvu ljudi glih prav zbode, mogoče. In med nama bo lok napet. A zdaj moram dati očala dol. Ja, lahko jih daš. Ni nujno, kakor hočeš. Ti pašejo, no? Se redko te vidimo v kateremkoli video spotu, ne, da bi bila kakšna, kakšen dodatek. Nekaj, da se našemimo, ne? Malce našemite, pa se, kako se bi temu lepše rekli, nek osnoven, tudi vizualni izraz in pečat imate močen, ne? Ja, to smo v bistvu dosti zgodaj. Sploh prišel naš basist Lenard, ki je tudi vizualni umetnik, tudi na Loju je bil, je v bistvu v eni fazi poštekal oziroma je nas vse ozavestil, da je pomembno, zelo pomemben ta vizualni del, ne? Se pravi od imidža do spotov, do na vse zadnje social media in vse te zadeve, na katerih pač, s katerimi komuniciraš z ljudmi in tudi kot band oziroma kot neka ideja, gibanje, whatever, se lahko upolnomočiš. Upolnomočiš, ja. Ja, mislim, da je Milan Mladenovič od EKV, ki si jo je poslušal že zaradi tokca. Tako ne? Tudi. Da je rekel, med drugim, kar vse je rekel, ne, ker so bili res vizionari, je rekel tudi to, da imidž nikoli, da te prekrije, ampak sam, da mogoče podari, kdo si. Ja. Ja, ampak vi se greste igrco imidža, ki je šel tudi David Bowie ali pa kakšni glam rock bandi. Ja, meni se di, da David Bowie v tem kontekstu konkretnem, če že primerjaš ga z nami, kar je seveda. Eno Ziggy Stardust je pa ja, ampak videl. On je šel, on je pač delal si karakterje, ne? On je šel v bistvu stran od tega. Ne, David Bowie je bil v bistvu, ne, pač Ziggy Stardust, Teen White Duke, pa te scene, tako da on se v bistvu še na nek način še bolj zamaskeral pač svojo resnično osebnost, s tem, da je pač šel totalno v karakter, ne, med tem, ko mi smo še zmer mi, ampak se pač malo, sem pa tja, malo našemo v neko stvar, v nek karakter, ki pa še vedno smo precej mi. On je šel pa še lepo kasnejši karijer je bil on David Bowie. Saj tako, kakor jaz vem, da ne bom pametval, nisem glih ne. Za Davida Bowie ne rabiš zgodovine, ampak že sam če njegove komade ali pa od EKV, od Milana Mladenoviča, pa je to je tudi kar poezija, ne? Ja. Tako da mogoče bi tam začel celo, ne? Je. Mislim, jaz spoštujem njega zato, ker se mi zdi, da je en artist, ki se je skozi celo življenje razvijal in reinventil, kako bi temu rekel. Ja, sej. Slovensko se pravi. Vedno na novo pa ustvaril, ali pa tako, ustvaril, ja. Ja, se pravi, nikoli ni bil ono, ok, zdaj sem nekaj dosegel, zdaj sem nekaj pogruntal in zdaj bom tudi cel life ural. Tako, kakor je, se mi zdi, da velika večina bendov, no, tako je relevantnih, ne vem, 2, 3, 4 plate recimo, ali pa 10 let. On je bil pa relevanten v bistvu cel svoj life. In vi ste si v bistvu zadali, da boste to? Zadali, se ni pač lahko, moraš, ker pač, ko enkrat nekaj pogruntaš, ko se zajbavaš full cajta, pa pol nekaj pogruntaš, nekaj narediš in pogreš v bistvu znova od začetka. Po moje zelo naporno. Zdaj, zato, že, mi smo zdaj, se mi zdi, to naredili z našo drugo plato, ki je precej različna od prve in je šla v precej drugačno smer in zato smo res potrebovali en kup ene svobodne misli pa igre, tako kot sem že rekel na začetku, pa tega, da v bistvu da nismo mi v položaju, ker smo tako, mi vse vemo, mi vse znamo. No, v čem je recimo vse različen od storija? Kaj ga dela, ne? Ja. A je kakšen stopnja? Korak naprej, po tvojem. Ja, sigurno je korak nekam, meni se di, da je celo naprej. Neznano? Neznano smo šli dejansko, skoraj z vsakim komadom smo šli nekam, kjer prej nismo bili.
In tudi komadi so si precej različni, vsak je nek svoj vibe in sprobali smo se in v takšnih drugačnih žanrih, ki smo jih po svoje pač naredili, nismo se omejevali. In zdi se mi, da smo sistem odprli ful enih vrat, ful enih možnosti za nadaljne raziskovanje in za kam lahko vse gremo. In ta plata je bil pač do neke mere eksperiment. In se mi zdi pa tudi, da je predvsej, kar se razlikuje od storije, da je predvsej bolj chill. Storije kar tako teži, malo teži, ta pa ne. Men pa niti ni tok, no, jaz pač nisem zdaj relevantna. Pa vendar, recimo, ko se rodi tak band pred pandemijo in po pandemiji, pred našim štetjem in po našem štetju. Ne, takrat, kaj je tebi osebno naredila pandemija, kaj je naredila bandu, kaj je sprožila, ne? Da se je rodil komad Prijatočki, ki govori o pandemiji. Pandemija je pre nam sprožila to, da smo imeli, da se pač svet se ustavil in mi smo imeli možnost, čas in bili smo si na kul, tako da smo bili dva meseca v studiju v prvem valu skupaj žartom pakom in tudi naprej, se pravi, kaj je bilo to, 2020, ne? Se pravi, in naslednje dve leti potem smo ustvarjali ta album in tisto, ko smo bili dva meseca skup v studiju, ko smo praktično bili odrezani od sveta in smo si naredili ta svoj mikrokozmos, v katerem smo lahko brezskrbno ustvarili. Aj, dober. Ja, imaš dobre spomine. Ja, ful. Tam smo ful veliko naredili. In zato se mi zdi, da je dobro naredila za nas pandemija, da smo imeli opcijo to poustvarjati sami sebe in nekako popestriti vzdušje in pogruntati in še bolj se spoznati in še bolj si pustiti, da je vsak to, kar je. Vas pa ni, glede na to, mladi band v sponu, začeli bi se razprodani koncerti spet in vas ni ta potreba po odru, Ne, zato, ker smo, mislim, dejansko je timing bil perfekten za nas, ker smo si itak mislili vzeti kreativno pauzo, ker smo 2018-2019 smo ful igrali in potem smo rekli, kao, dajmo zdaj se malo plati posvetiti in je direkt prišla korona in smo si lahko vzeli kakor smo hoteli časa za to, ne. A še pandemijo ste si prikrojili po svojem. Ja. Ja, se ste imeli res, mislim, očitno vas Kino Šiška ljubi, najprej ste bili na njihovi deveti obletanci, ne, kar je pač velika čast, bom rekla. Ja, takrat smo izdali pač prvo plato, Story. To je bilo 2018, pol naslednje let smo bili na deseti obletnici, ker so bili v bistvu vsi bendi, ki so na obletnicah nastopali. Vlajbah, Koala Voice, Metr, mislim, da so bili, pač, ja, ta scena. Pač Kino Šiška za nas bila vedno, tako še prej, ko smo bili Piščančki, nam je bila vedno tako eno ciljo, enkrat bomo pa mi tam igrali, enkrat bomo imeli mi polno Kino Šiško in zdaj smo imeli celo dvakrat. In, ja, dobro so se stvari razpletle. Dvakrat zapored razprodano, v kogarkoli od te generacije, te najmlajše, sem vprašala, vsi so hoteli priti tja. Ja, ja. Mislim, tudi pandemija tudi tu naredi, če je pač pol leta vse zaprto, pa pol narediš prvi koncert, pa folk res hoče prijeti. Ampak, ko si prej rekel, da ste imeli možnost pač imeti koncert v Šiški, kar zgodaj se vam je to. Malo sanja, sploh niste imeli veliko časa, da bi dolg sanjali pa hrepeneli, ne? To je tudi v Sloveniji nevarno lahko, ne? Ja, nevarno, ja, ker te, mislim, fajn je, ker te scena hitro pač potegne noter, tako če predsko malo nad povprečje prelezaš, te pač potegne noter in imaš možnost igrati in vse, ampak pol eventualno pač se lahko ali spoješ, ali pa pač nadgradiš in prideš na višji level in pol pač kako smo mi naredili zdaj v teh letih, že ne vem, 3-4 kroge, pa 5 po celi Sloveniji, po vseh mestih, po vseh klubih. Pač narediš krog. A ste že cel krog večkrat naredili. In pa narediš še enkrat, pa pride 50 ljudi, pa naslednji let pride 100, če pač... Če pa si pred skupina Sidarte, jih pa pride, recimo, koliko je bilo takrat na vašem koncertu? Tam, ko smo bili Sidarto. Ja. Tu smo celo turnejo bili z njimi. Se ste bili celo turnejo, ja, točno. Direkt po plati. Ja, to pa je tudi privilegija, ne? Da smo se lahko tudi veliko naučili.
Kaj si se naučil? Ja, oni so kar pedantni, ne? Pa imajo disciplino, pa profesionalci so, pa vejo vse, zakaj so, zakaj delajo, zakaj so tam, kjer so. In meni všeč ta odnos do v bistvu fanov, poslušalcev in do publike, ki ga imajo oni. Naprimer, kakšnega imajo, po tvojem mnenju? Tako da vsak špil pač naredijo tako, ko se zagre, pa da je vsak špil, mislim, da se da imajo ekipo vzad, da se vsi potrudijo, da so kompaktni, da ni prostora za failerja, da pač nekdo, ki bo dal pač denar, da boš v njih gledat, bo dobil tisto, kar je plačal, če smo čisto kapitalistično. Ja, že, ampak se mi zdi, da te deloma bolj tomi v teh besedilih, telo pa... Telo imajo vsi. Ja, na način, kot je zapeto, je zelo podobno. Tvoje telo. Kaj telo? Tvoje telo je podobno Tomijevem telesu. Zapeto. Telo. Zapeto. Ja. Telo. Ja, to, kot smo bolj telo. Ja, to ima pa telo. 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 Ja. No, kakorkoli... Se to, kot smo enkrat rekel, naj ga neham fejkat. To pa ne bi nikoli opazila. Jaz bi si pa želela, da bi ga malo, v smislu poezije, ker Tokac je poet. Tokac je, ja, on je res velik poet in umetnik. Ja. No, se s takim Godfatherjem pa v bistvu nimate izvora, ne? Ja, ampak se vedno je pač, mislim, ko imaš nekoga, ki je tvoj vzornik in potem začneš, imaš ta privilegij, da začneš z njim delati, je vedno ena past, da pač boš tukaj influencer na tega človeka, da boš pol dejansko začel tako razmišljati, delati in vse kot on in pol zgubiš lahko svojo originalnost. Ali pa zgubiš lahko svoj izraz zaradi tega, ker se tukaj, kot pač enostavno, ne, imaš nekoga, ki ima tukaj veliko vpliv na te, da se zna to prevesiti. Ste se pa odtrgali malo od očeta. Ja, ampak se tudi on je točno vedel, kdaj nas mora spustiti, pa da gremo po svoje, ampak še vedno pa če zmerovno, ker koliko mat dajemo ven ali pa delamo se zmer, jo, to, kaj kam misliš, plus vse to, kar se pogovarjamo o druge stvari, ampak tako pa še vedno smo ono, z največjim spoštovanjem. Ampak to, kaj zelo čuti duha časa, zdaj vi ste druga generacija, kaj čutiš, kaj te boli, Gregor? Kaj te boli, ko vi pogledaš okrog sebe, kaj je tisto, kar te prizadeva, kaj je to, kar bi rad dal v komade? A je to... Ne. Meni se zdi, da zdaj glih v teh časih umetnik ali pa artist ni tist, ki bi mogel zdaj govoriti, kaj ga boli. Zato, ker vse boli. In se mi zdi, da je na nas to, da pač pokažemo v bistvu zdaj drugo plat, da smo mi ta alternativa, tako kot je bil komad Prijatočki izdan, se pravi, ki bi lahko naredil najbolj depresivno plato na svetu, ki je ta pandemija vse postavila na glavo. Ampak se mi zdi, da je na nas glih to, da gremo v čist kontrasmer in pač mene nič več ne boli. Svet bo zagorelo, ker nam vedno tli na dnu srca. Najšari, smeh je v naših očeh in solze so na tleh. Kaj ni lepo, da ljubezen, ki me nami je ne ugasmeni dar. Mene ne sme več nič bolet. Spet bo zagorelo, ker nam vedno tli na dnu srca. Ja, mi smo pisali depresivne komade takrat, ker je bilo vse cool. Zdaj pa, ker ni vse cool, ja, delamo pa pozitivne. Ja, to je vseeno malo taka lahkotna, bom rekla, rešitev. Ne, ni. To je najtežje. Sploh za... Res? Za band narediti, meni osebno, ne. Narediti komade, da je pozitiven, zabaven, pa da hkrati ni štanc ali pa da ni pocen. Ne, to je sigurno velik izziv. Ampak govorim ti čisto o tem, a nimate potrebe, da bi se proti čemu borili? Ali greste s tokom, s tokcom? Mislim, kako, veš... Ne, mi smo tretja opcija. Mi smo tretja opcija. No, kaj je to? No, kaj je to? Mene zanima... Prijatočki, ljubezen, peace and love, vse je cool. A ja, to? Ja. A muzika pa tako obljublja, da bo nekaj zarezal do konca? Pa se zareže, to je tudi love, nekaj ni. A da zareže? Ja, kaj ne. Ja, ne, ja, ampak mi je zanimivo, da ti to rečeš. Zakaj? Tako.
Ja, no, lepo je slišati to. Aha, to je tudi ljubezen, da zareže. Kaj pa pol Anakin? To je že starejšega datuma, ne, zdaj niso več priplati, ampak te vojne zvezde, to je bilo pa še takrat, ko ste gledali filme pred pandemijo. Ja, v bistvu je. Boj med temo in svetlobo. Ja, to je meni tako vedno bil ena tema, ki mi je zmer tako zanimiva. Ta plus, minus, polarnost ali pa siva cona, kakor koli. Ampak Anakin je zato, ker je na, pač v liriki je, ali se ti ne zdi, da sva enaka. Enaka, Anakin, le. Pa imel sem že... Hvala za to globino, za ta pogled, ja. Globoko. Aha. No in pač cel ta, mislim, lik Anakin, Anakin. In men pač full hood lik in vse, kar je on šel čez, ta nek bad guy, ki je v bistvu good guy, pa pa spet bad guy, pa pa spet good guy. Pač skusim se lahko poistovetiš z njim, no. Sicer je pa že tudi tukaj dolg nazaj, da sploh ne vem več točno, če en gre. Vse, kar sem jaz hotel v teh časih povedati, zato če račeš pandemija in ti časi, prijatočki. Te zanima, kaj si mislim o tem, prijatočki posluša. To je vse, kar si jaz mislim o tem. In, in nočem se ponavljati, nočem zdaj cele plate narediti na to temo. Ne, sej ni noben rekel, ne, da bi jo moral. Ja, ampak, jaz sam sprašujem proti čemu, če imaš, a veš, se mi zdel, da si nek upornik brez razloga, ne, pa sem mislila, da, ne, nisem da mi boš povedal neki nerazlogov za to, da nisem se ne boliš. Brez razloga se za to, ne, pač, zdaj pa, če jaz ne vidim razlogov, pa se ne bom uperil. In, in zato je to, mi smo tretja opcija, prijatočki, peace and love in to je vse, kar mi sporočamo v teh časih ljudem. In ko bo spet zagustilo, slusi prijatočke. Kar so pa drugi komadi, pa ne, je v teh časih bilo malo teže, zato ker pač nisi imel špilo, nisi imel tu kontaktu z ljudmi, nisi imel feedbackov in, in pa zdaj, kaj, kaj naj jaz zdaj govorim ljudem, kaj naj govorim ljudem. Da. Mene zanima, kaj razmišlja nekdo, ki ga posluša tok in tok mladih in malo manj mladih. Vi ste postali pač, ne, lideri določene scene, opinion makeri tudi s svojo muziko, da, mislim, tako, zato sem mislila, kaj, kaj sploh to pomeni, ne? No, sej, tu prvi vrsti pomeni to, da imamo mi pač neko, nek glas, neko, tudi do neke mere neko odgovornost, da pač ljudi, ki nam sledijo, ki nam, ki nam verjamejo, ki, ki smo in cool, ki se z nami zabavajo in pač, ne, nočem jim zdaj jaz neka, nekih smeti prodajati, ne. Pač tako, to bi bilo, ne, ne lepo. Smeti. Tako da, smeti. Pa smo šli pač v neko smer, ker smo spet, ker smo šli nazaj v igro in v to, ker smo mi band, mi šterje, ker pač najboljši smo v tem, ko se imamo dobro in ko se zabavimo in to damo ven ljudem in to ljudje dobijo oziroma zaužijajo in potem se boljš počutijo. In recimo ti zdaj meni govoriš, ja, mi hočemo sem tako, da se imajo ljudje fajni. Očitno nisem to, tlele vidim jaz resno ambicijo. In v muziki, in v aranžmajih, in vse, pa tudi v vizualnem, ne. Vaši videospoti, to, to izgleda tako, da se postavljajo bok resni produkciji, ne, zunaj. Ja, to imamo srečo, da pač lahko sodelujemo z ljudmi, ki so nam cool, pa ki so dejansko res se zavzame za to in pa, pa nastane nek dober produkt. Ampak kar si pa prej rekla, kar se tiče, ne vem, Lokna 5, ne, komadke, pa se mi zdi, da edini tak komadke kot iz prve plate. In je edini tak izpoveden komad zares, ker... Se meni je všečno, da ne bo pomoč. No, vse, cool, se meni je tudi všeč. Ampak meni so vsi komadi všeč in zato mi je cool ta plata, ja. In tako pač prav... si predstavljam, da ti morajo biti, ja. Ja, vsi so mi všeč in ful sem zadovoljen in grem poslušati in me samo ena stvar, pa enem komadu me nek dih me zmoti. To je vse, kar me zmoti. Dih? Nek, tako je nek. Na, nek. Ampak to je vse, kar me zmoti. Tako imaš že zostreno oho za vsak. Ja, pa se smo delali 3 leta te stvari, veš, da vemo vse. Ampak kar sem hotel reči, da je ta edini komad, ki je nekako izpoveden, ne. Ker jaz sem se hotel oddaliti od tega. Jaz se ful slabo počutim, pa ono, tega patetičnosti, no, in in nekaj nezga jokarja, no. Tega sem se, tega smo se, sem se, no, zavestno znebil. Meni se zdi, da je pri liriki, vsaj pri meni je tako, da ko dobiš neko idejo, vrhovno idejo, ko dobiš nek hook, pol je pač, pol vse gre. Dokler pa nimaš tega nezga, zaljubila se je vame momenta, pol, pol pač ne, ne, jaz ne morem narediti lirike. Čeprav moraš biti malo jezen ali pa mora biti nek, nek, neka mora, čustveno? Sem, nek, nekaj mora, nekaj moraš skozi let ven in pol lahko delaš, kar češ. Ne,
tako kot ta zaljubila, ki si rekel, ki smo se prej pogovarjali. Ti mu reče tudi lepše na vdih, mogoče? Ja, mislim. Ne, ne vem, jaz tu, ta na vdih je inspiracija. Je taka beseda, ki ne paše za take, kaj je indie ne, rock band. Inspiracijo si treba zaslužiti, se mi zdi, da pač, če, ampak je zmer tako, ne, ne smeš biti zdaj ono, resen, napolno, pa delati skuz, pa se ono, živcerati, pa biti v krču. Ja, gre pol, pač si v krču, ne. Če si pa zdaj sem tako, se bo. Pa tudi ni nič. Ni v redu, ne. Tako da skuz nekje vmes, ne. Saj tako je ta moj najjačji moment pol vratila. Pa o čem se ti sanjal kot otrok? A to sem biti smetar. To je res. Ha? Res sem ful tam, ko so smetari prišli, jo, skozi sem tam jih lejo, te smetare. Si se pa tako lepo zmislil? Ne, nisem si zmislil, to je resnica. Ful so mi bili cari, smetari. Se so cari? Cari so veliki, ampak sem mislila, da ker prej, ko si prišel, ker je kolega, očitno se pošalil, ima naš Ven Jemeršič, ima neke vidoviti Ven, ima neke ima, ne? Ampak to je... Ker je ni rekel, da... Hm? Ni dolg trajalo, ta moja žalja. Po smetarstvu. Ne. Kaj pa še ješ, bila še kakšna pa sem mogoče? Pa sem na druga ambicija. Hm? Tenis sem igral. Res? Ene 10 let. Pa resna stvar pa. Ja, tako orang, kar resno, ja. Tako da sem kar, bil kar not, pa sem šel še na športno gimnazijo. Na div? Na gimnazijo. A, na gimnazijo. Sem pa neki tretji, četrti letnik v srednje, pa je pa kar muska začela biti glavna stvar. Pa nisi dokončal? Gimnazijo sem, pa diplomiran, novinar sem. Prav diplomiran si, čestitke. Ja. Pa kaj pišeš tudi? Ne, nekaj cajta sem na radiju delal, to je to. Pišem, kaj pišeš? Pišeš komade, ne? Pišem pa komade, ja. Vidiš ti kolega, stanovski kolega, sva kolega. Sva. Kukla vam je naredila spot za ta Umru. Umru. Umru za te. Zelo nenavaden spot. Za tole, za to zaljubila sem se vate, ta je pa tudi fenomenalno vizualno, kaj pa to za ena tuja umetnica? Ne? To so naši ljudje. Noro. To je Saša Štih, je bil DLP, pa Matevž Jarman je bil režiser. Neverjetno. A niste imeli, ker sem gledala za en spot? Neko tujko? Ja. Ne. Čestitke, res, kakšna vizualna podoba. Te so kar nadobili par nagrad za ta spot. Oziroma ja, smo. Ja, ja. Ja, pa Piščal ste pa nedavno dobili, pa za Parjatočke. Za Parjatočke. Jaz, ker jih ves čas omenjava in jaz nikakor da omenim, da ste dobili Zlato Piščal. Ja, ti se pa nisi hotel hvaliti. Ne, ne. Ja, skratka, en od znanih producentov glasbenih mi je rekel, da naj te vprašam, če daš številko tvojega frizerja. Da to bi on vprašal. Louis Ferry. Louis Ferry? Louis Ferry me je danes tudi postrigal. Ampak čisto slučajno. Aj nisi se hotel urediti za to? Nisem bil kao, fakt, ta intervju me mora imeti frizer. Prej sem bil naročen na frizerja in pol slučajno še ta intervju prišel. Se to ni nič tazga, če bi si želel. To je ful dober, ful dober. Ja, dober, dober. Zdaj sem vesel, da je tako. Ampak kaj pa je bila inspiracija za to? Jaz sem njemu rekel, da naj naredi karče. A to revival v 80-ih? Ne vem, verjetno, ampak malo sem se bal tega fringe, tega sem se bal edin. Ker sem razmer tako ali nazaj ali dolge. Tega sem se malo bal. Ampak pa sem pa spet začel polarizirati folka. Eni so ful za, eni so pa ful proti. Pa to je meni všeč. Kaj pa brčice pa obstajajo pa to že? To so pa že ful dolge. Pa kaj bereš? Kaj bereš? Deset let. Kaj poslušaš? Ja, vem, ja. To sem pa že opazila, da kar dolgo. Kaj pa mama pravi? Na brke, na uhane, na frizuro. Na koncertu Šiški. Mama. Je bila ponosna. Je bila zelo ponosna, ja. In se kar veseli mojih uspehov in me podpira. Tako kako pa, mislim, jaz se zdaj že toliko časa pogovarjam, pa sploh ne vem, kam bi te, ja, v predalček se ne dadat, to mi je povedal že gospod Ivanič, ne, da ne bo šlo. Ampak vse me zanima, pa kdo si ti pravzaprav res? Kdo si dobar, ti? Dobro, to me ni še... A veš? Ne vem.
Jaz se tudi to sprašujem, res se to sprašujem. Ja, se jaz tudi, veš, se, ja. To je zdravo se sprašovati. Ja. Ampak ne vem, kaj mogu zdaj reči, eno besedo ali ne, sto besedo. Ne, nič ne rabiš reči, lahko sva tiho. Ne bo biti kar tiho. Ja, okay. Se to je vprašanje, ampak lahko pa sprašujem, se sem novinarka. Ja, no. Ja. Kdo si ti tudi v smislu, a te polni, te drajva to, da so punce pod odrom, pa tudi fantje, se ni važno. Ne vem, če si pač Mika Jaggerja ali pa Saša Lošiča vprašal, če si ga vprašal recimo, zakaj je šel muziko, kogarkoli od teh, ne, si vprašal. Najdaš sem dva tako razmeroma različna glasbenika. So rekli zato, da je dobil to pozornost, da je dokazal sebi, da je nekdo, se pravi. Da si je na vprašanje, kdo sem, odgovoril s tem, da je imel nenadoma 5, pa pol 10 tavžen, pa pol več ja, pod odrom. Meni se di, da velik muzičarjev začne nekaj igrati, pa to zato, da bi se mogoče puncem prikupil, ali pa da bi... Ker to je kako ptički, ne? Ptičkovi plesi. Veš, koliko časa si oni vzamejo, da impresionirajo svojo ptičico? Res povej mi. Ja, ful, ne, gledaj te neke BBC Earth, te ptičke. Veš, kaj to dela? In to je isto pač. Se, velik stvari se najde v živalskem svetu, interesantnih, ne? Ja, se, to je isto. Tudi pri škorpionih je tudi interesantno, ali pa pri pajkovcih. To pa ne vem. Ja, tam pa tudi. Ja, tam pa glave letijo, tam je pa to, zaljubila se je vame. No, vidiš. Ljubila bi zame, ampak ljubila mene pol na koncu. Ja, ja. No, vse tako ima tudi podobnost. Ja, tudi ja. To. Tako da malce kaj najdemo. No, ampak vseeno, zakaj muzika, od kdaj muzika, hitro? Muzika že zelo zgodaj, ko sem začel igrati kitaro v 16-17 razredu, pač zadogajal mi je in zdelo se mi je nekaj, se mi je zdelo lepo. In ko mi je bilo nekaj lepo, sem hotel tega še več. Pa ne samo muziki, tako generalno v življenju. In jaz, ko delam muziko, je primarno pri meni vedno to, da mi je lepo nekaj, kar slišim. A ti je zdaj lepo? Ja. Še kar? Kaj, zdaj še kar? Zdaj ne, takoj, trenutek, zdaj. Ja, hitro. Ja. Sredne. Ne, ja, mi je lepo. Ej, Gregor, zdaj le si mene in verjetno še mar si koga kupu. Hvala ti. Vse za te. Hvala. Srečno. Srečno.